Lepo pozdravljeni. Prek v soboto vzpostavljene aplikacije Poplave 2023 je od sobote popovdne pripravljenost pomagati izrazilo že več kot 10 000 ljudi. Številka pa raste iz minute v minuto. Trenutno uprava za zaščito in reševanje pa vprašuje zlasti po storitvah in materialu za popravilo objektov, cest in druge infrastrukture, je razvidno iz aplikacije. Pomoč potrebuje osebe s posebnimi potrebami, prav tako pa vprašujejo po pomoči na kmetiji. Na prizadetih območjih potrebujejo material za gradnjo, gorivo, kmetijsko in gozdarsko opremo, stroje in orodja, zaščitno delovno opremo in material za pomoč kmetom. Ponudnik pomoči lahko material odda ali posodi. Prek aplikacije lahko pomoč ponudijo tudi prostovoljci, lahko se prijavi tudi skupina. O pričakovanem nadaljnem umiranju hidroloških razmer se bo na prizadetih območjih nadaljevala sanacija škode po katastrofalni povodnji. Predsednica Republike Nataša Pirc-Musar bo danes obiskala Koroško. Ministrica za zunanje in evropske zadeve Tanja Fajon pa bo v spremstvu hrvaškega kolega obiskala Prekmurje. Hidrološke razmere se med tem umirjajo, zmanjšuje se pretok Mure po celotnem toku. Mura še vedno poplavlja, predvsem v srednjem in spodnjem toku. Tudi Drava še poplavlja. Krka in posamezni pritoki Ljubljanice se razlivajo na območju vsakoletnih poplav. Poplavljene površine se bodo sicer danes zmanjševale, napoveduje Agencija Republike Slovenije za okolje. V prihodnjih dneh se bo vodnatost rek po državi zmanjševala. Vlada pravkar obravnava aktualne razmere na območjih prizadetih zaradi katastrofalne povodnje v zadnjih dneh in paket nujnih ukrepov za izvedbo sanacije. Po napovedih premiera Roberta Goloba bo poleg ukrepov za pomoč podjetjem in za obnovo osnovne infrastrukture na mizi tudi pomoč prizadetim ljudem. Na mizi naj bi bilo tudi vprašanje drugega rebalansa letošnjega proračuna. Že letos bo namreč treba po Golobovih besedah najti več 100 milijonov evrov za sanacijo po katastrofi, enako pri spremembah proračuna za leto 2024, ki so že v pripravi. Nekdanji minister za zdravje Danijel Bešič Loredan je državno volilno komisijo obvestil, da ne bo prevzel mandata nadomestnega poslanca. V pismu komisiji je med drugim zapisal, da se umika iz politike in da mu niso poznani objektivni razlogi, zakaj ga je premier Robert Golob pozval k odstopu. Poudaril je, da je v politiko vstopil apolitično ter iskreno in z dobrimi nameni tlakoval začetno pot Gibanja Svoboda. Za ministra ma je predlagal predsednik vlade na osnovi skupnega programa za reformo zdravstva. Nikoli nismo z ekipo na ministrstvu delovali v nasprotju s programom ali brez soglasja predsednika vlade, je še poudaril Bešič Loredan. Naval ilegalnih migrantov ne pojenja. Policisti so jih na območju Brežic, Krškega in Metlike med petkom in ponedeljkom prijeli 870. Na območju policijske postaje Brežice so izsledili in prijeli največ državljanov Afganistana, in sicer 430. Sledijo državljani Maroka 132, Pakistana, Bangladeša, Indije. Na območju policijske postaje Krško pa so prijeli 13 državljanov Afganistana in na območju policijske postaje Metlika 5 državljanov Afganistana. Policijski postopki s tujci, ki so nedovoljeno prestopili državno mejo, še niso zaključeni. Poglejmo še vreme. Nad zahodnim sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka, nad severno Evropo pa izrazito ciklonsko območje. Zahodnikom k nam priteka postopno bolj topel in razmeroma suh zrak. Obeta se nam lepše vreme, dan naj bi bil večinoma sončen in prijetno topel.
Danes bo večinoma sončno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. Popoldne bo ponekod zapihal veter južnih smeri. Najvišje dnevne temperature bodo od 21 do 25, na Primorskem do 27 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno, več sonca bo v južni Sloveniji. Popoldne in zvečer bodo predvsem v severni polovici države krajevne plohe in nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 14, najvišje dnevne od 20 do 25, na Primorskem do 28 stopinj. Krajevne padavine se bodo ponekod pojavljale tudi po noči. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat z moje strani. Z vami bom zopet ob 15. uri. Do takrat pa nasvidenje.